Pravljica iz daljne Perzije. Mraz in žeja. V daljni Perziji je živel preprost, a plemenit kmet, ki mu je bilo ime Afanti. Bil je bister v svojih domislicah, piker v svojih besedah in velikodušen v dejanjih. Zato so ga ljudje imeli radi in so prihajali k njemu po nasvet in pomoč. Prav kmalu je Afanti postal njihov junak. Sloves o njegovi iznajdljivosti se je razširil po vsem perzijskem kraljestvu, celo do Kitajske je segel. O njem so slišali tudi bogatini, ministri in sultani. Ti so rekli, kako je mogoče, da je navaden kmet tako pameten in za vse najde odgovor. Zato je neki sultan sklenil preizkusiti Afantija. Tisto leto je bila zima neverjetno mrzla. Sultan se je pokrival s petimi pernicami, pa še vedno ga je zeblo. Nekega dne je dal poklicati Afantija in mu rekel, Afanti, če si upaš noč prebiti zune na dvorišču in to brez plašča, dobiš od mene 100 srebrnikov. Prav, je rekel Afanti, slekel plašč in odšel na dvorišče. Tisto noč je bilo še posebej vetrovno in ledeno mrzlo. Afanti si je sapo grel roke in hodil sem ter tja po dvorišču. V kotu je zagledal velik kamen in se v hipu domislil. Pograbil je kamen in ga začel kotaliti naokrog po dvorišču. Kotalil ga je in kotalil do zore. Prijetno toplo mu je bilo, celo pot mu je kapljal s čela. Sultan se je zjutraj zbudil in takoj pomislil, da je Afanti zagotovo že zdavnaj zmrznil. Oho, kako se je motil. Na svoje veliko presenečenje je zagledal Afantija, ki se je veselo sprehajal po dvorišču. Spomnil se je, da mu je obljubil 100 srebrnikov, ki so ga zdaj zapekli v žepu. Poklical je moža. Afanti, ali je po noči sijal mesec? Sijal je. Seveda je sijal, je odgovoril Afanti. Potem pa kar pozabi na srebrnike. Mesec je svetil in te grel. V takem bi si še jaz upal prebiti zunaj noč brez plašča. In ga je odslovil brez denarja. Minila je zima, minila pomlad in prišlo je poletje. V neznosni vročini se je nekoč sultan vračal z lova. Prijezdil je mimo Afantijeve domačije, kjer je bil neznansko žejen in stopil na dvorišče. Afanti je sedel pod palmo pri vodnjaku in sultan mu je zaklical, Afanti, brž mi prinesi hladne vode, umiram od žeje. Takoj, premili sultan, kar sem stopite, mu je pomignil Afanti. Sultan je torej stopil k Afantiju in pogledal naokrog. Kje imaš vodo? Tukaj, je odgovoril Afanti in pokazal sultanu čez rob vodnjaka. Sultan je zlezel gor in se do polovice pasu nagnil čez rob. Pogledal je v vodnjak in na dnu videl žuborečo studenčnico. Kaj? Poklical si me sem samo zato, da bom gledal in ne pil, se je ojezil sultan. O, vaše veličanstvo, je rekel Afanti, če mesec sveti na človeka in ga lahko ogreje, zakaj pa si potem vi, če gledate studenčnico, ne pogasite žeje? Sultan je uvidel, da ga je Afanti ugnal v kozji rog. Dal mu je 200, ne samo 100 srebrnikov. Afanti je z vedrom zajel bistro studenčnico in sultan si je pogasil žejo. Pravijo, da sta še dan danes prijatelja. In še vedno tekmujeta, kateri bo iznašel večjo modrost.